Sistem Airlink 2 lahko vaše vozilo poveže s številnimi storitvami. Pri dostavi vozila vam osebje družbe Renault pomaga aktivirati storitve. Ta vklop je brezplačen in brez obveznosti. V zaustavljenem vozilu v glavnem meniju pritisnite gumb Poveži. Če gumba ni mogoče izbrati, povezava s sistemom morda ni na voljo. Če pritisnete Prekliči, bo gumb Poveži ostal prikazan, da boste postopek lahko izvedli pozneje. Če želite nadaljevati z vklopom, pritisnite gumb Naprej. Prvi korak. Odobriti morate skupno rabo podatkov. Dodatne informacije so na voljo, če pritisnete gumb Pomoč. Drugi korak. Unesite e-poštni naslov za sprejemanje pravnih pogojev in določil uporabe. Dostop do splošnih pogojev prodaje storitve Airlink je na voljo prek menija podrobnosti. Gumb Da bo na voljo, ko sprejmete splošne pogoje in določila prodaje in začasno potem, ko unesete veljaven e-poštni naslov. Vaša zahteva za vklop bo začela veljati v 72 urah. Medtem lahko uporabljate aplikacije brez povezave. Pojavijo se lahko določena sporočila o napakah. Neuspeli vklop je lahko posledica izgube povezave v času vklopa. Poskusite znova pozneje. Če vaše vozilo ni primerno, za več informacij stopite v stik s centrom za pomoč strankam ali obiščite spletno stran družbe Renault.